A veste, kaj meni zanima? Te stole, glede na to, so tako različni, tako res vsak je čist drugačen. Od kje vi dobivate vse te ideje? Vse ideje pri nas več ali manj izvirajo iz življenja samega, se pravi iz funkcionalnosti, iz estetike, iz določenih zgodb, se pravi, ali si kaj prebral, pa si nekaj povezal, ali se ti v življenju nekaj zgodilo. In smo pač ali povezali kolege, ali smo sami, večji del sami oblikujemo. Imamo lasten arhitekturni dizajn studio in ta dizajn studio podpira, se pravi, proizvodnjo, tapetniško proizvodnjo in izdelavo blazinega pohištva. Se pravi, kako pa pol cela pot stola izgleda? Kako se najprej začne in kako se pač cel stol gradi? Tapetniški poklic je en, po moje, osebno najlepših poklicev. Zakaj? Prav zaradi tega, ker se začne z idejo. Se pravi, najprej je potrebno imeti neko idejo, neko svežino in to idejo potem preko znanja, preko rok samih, nadgraditi do te potankosti, do te popolnosti, da pride na koncu koncev nek izdelek, ki je kvaliteten. Seveda to znanje vključuje tako znanje o ergonomiji, o fizionomiji, o potrebah, funkcionalnosti in pa samo znanje o izdelavi, se pravi tapetniški stroki. Govorimo o materialih, ki so vgrajeni, ki se jih načeloma ne vidi navzven, ampak nek stol, konkretno stol, na katerem vidva sedita, se je po taki metodi delal že v 14. in 15. stoletju. Že Molière in njegov oče sta delala točno take stole, znani Molière, dramatik. Podoben stol pa lahko najdeš danes tudi v tako imenovanih poceni izvedbah, se pravi stol, na katerega se 2x-3x usedeš in ti ne nudi več tega, kar pač ti mora stol nuditi, kot je ergonomija, zračnost, kvaliteta in tako naprej. Kaj pa še tapecirate od pohištva poleg stola? Pod samo tapetništvo se šteje oblazinjenje praktično vsega. Od stolov, počivalnikov, zof, divanov, vse do stenskih oblog, znani primeri iz Koloseja, poznate verjetno iz arene, Vodafone arene, se pravi Pilates center. Tako, ne? Se vi tudi s tem ukvarjate? Tako je, to so inženiring projekti. Do raznih jadrnic, najbolj znana je Shipman, na primer, od Jakopinov, do znanih hotelov, Hotel Mons, na primer, kjer se elementi izdelajo čisto poljubno, do oblazinjenja vrat, oblazinjenja stropov in tako naprej. Se pravi, vse, kar je možno narediti mehko, je možno narediti v tapetniškem žargonu. Dobar dan. Dobar dan. Evo, to je naša gospa krojilja, gospa Nada, tam je pa še gospa Majda. To se pripravlja, tamle smo prej gledali, smo vam pokazali, kako se začne osnovo za pripravo ene sedežne garniture. Ker se osnova tam pripravi, se tukaj začne potem s krojenjem. Se tukaj kroji, se šiva, je to usne ali je to blago, karkoli. In dokler se vzorc dela, se mora velikrat probati. Če že tole pogledate, vidite, tega je že odprla, ker ni nam najbolj pašalo. In se pripravlja toliko časa, da on res pade, da zgleda tako, kot mora. Potem se pa naredijo šablone po tistem. In po teh šablonah se potem pa naprej delajo vse ostale garniture. Kdo pa recimo zbere material pa barvo? Za material so zbrali zdaj arhitekti, ki jih imamo gor, zato ker ta garnitura se dela za sejem, drugače pa stranke po želji stranke. Aha, po želji stranke. Se pravi, recimo, če jaz vidim, da imate tam v salonu razstavljeno eno garnituro, pa rečem, jaz bi imel pa to drug material, pa drugo barvo, je vse možno. Vse ima. Aha, tako. Prav tapetniški poklic je znan po temu, da je zelo pomembna roka. Se pravi, gre dejansko za umetniško delo, konec koncev, če hočeš, da element izgleda kvalitetno, sodobno, lepo. Se pravi, takrat, ko je industrija, so praktično vsi elementi identični. Pri tapetništvu pa vedno najdeš neko malo podrobnost vsake skulpture, vsakega stola posebej, ki je malenkost drugačen od sosednjega, oba pa morata zgledati dobro, če hočeš, da je to najvišji nivo. Kaj pa vas najbolj pritegne pri tem vašem delu? Zakaj uživate recimo v tem poklicu? Sam sem omenil, da sem po izobrazbi arhitekt in arhitekti imamo eno tako moro in to je to, da
vedno naši produkti predolgo hodijo izpod naših idej. Se pravi, ko gradimo hiše, objekte, poslovne centre, ne vem kaj vse, je 2-3 leta predno pride rešitev do konca in si že na 3. projektu med tem. Prav pri oblazinjenem pohištvu, pri oblikovanju, pri samem dizajnu teh elementov je pa najbolj zanimivo to, da je element zelo hiter odzunaj. Se pravi, zelo hiter od ideje prideš do neke realizacije, sploh če imaš tako podporo kot mi takih strokovnjakov v proizvodnji. Tle moram pohvaliti očeta, se pravi, oče je vrhunski strokovnjak prav na področju tapetništva in prav ta njegova roka res naredi iz tistih naših idej potem najlepše produkte. Tapetnik sam mora biti poslovnež, mora imeti žilico za iskati prave stvari, mora biti inovator, mora ogromno znanja imeti, tako kot sem omenil, iz področja ergonomije, fizionomije, mora vedeti veliko o lesu, mora vedeti veliko o dizajnu, kako vključevati prave ljudi za tisto, kar sam zna delati, mora imeti širino in pa seveda konec koncev mora biti umetnik, če hoče narediti res lepe elemente. Kakšno se vam pa dejansko zdi recimo prihodnost tega poklica samega? Se vam zdi, da je dosti ponudb in dela, da se bo to lahko razvijalo? Ja, definitivno. Ponudb in dela je bilo vedno dovolj. V Sloveniji mislim, da je preko 200 obrtnikov, tapetnikov in vsi žal bazirajo samo na lastnih družinah, na nekem ozkem okolju, katerega poznajo in potem vključujejo to okolje v svojo proizvodno delavnico in tako naprej. In tle moram reči, da se zelo močno kaže zgrešeno javno šolstvo, izobraževalno šolstvo, se pravi. Vsi smo odhajali v gimnazije, nihče te ni podučil, kaj sploh naprimer tapetnik je. Meni je bilo najbolj presenetljivo to, ko sem srečal novo okolico, nove ljudi, ne vem, ko sem prišel v gimnazijo in ko smo govorili o poklicu očeta, nihče ni vedel, kaj to sploh tapetnik je, ne. Pa tako slaven, kot je bil, ne vem, Molière, ne, tapetnik Sončnega kralja, oče njegov in tako naprej. Pa recimo, imate vi mogoče tako kakšne štipendije? Tudi to imamo, samo žal se je zgodil točno ta problem, ne, se pravi, tudi šola v Škofji Loki je zaprla vrata. Ja, tako da ne vem, kaj se bo zdaj zgodilo s samim poklicom, mi pač sami izobražujemo svoje kadre, ampak to ni to, ne, se pravi, država bi mogla poskrbeti tudi za krojače, ne vem, poklice, ki so problematični, ne.